Dobrodošli u novom videu. Danas vam predstavio novu update. Stav video u bistvu ne bog lihto k... Risan? A pak je u bistvu učito sa mnom. Uglavnom, koliko vem, Call of Duty video u bistvu misi noćte, k... On video je dubio sam 4 lajke in to je premao za video od misi od prve do zadnje. Bom pa naredil verjetno video Call of Duty od zombijev, ki bo malo daljši video za spremembo. In v tem videu bo pač Nik igral, ker Nik je res... Nik je prav te igrci. No. Dober je. Dost dober. Veliko boljši kot jaz. In jaz se bo potrudil biti čim dober, drugač pa kako se naredi in tudi ne stigli hlajkov, tako da te dva videa se tebe zasobražajo. V glavnem zdaj ta update mi ni glih neki ful, ker je not Batman in jaz nisem glih neki ful fan Batmana. Je pa dober, ker dobiš ful velik Battlestarov in taj moj zakličen Rider. Lepo. Ok, pa še kar se tiče glede Minecraft epizod. Zdaj nekaj časa ne bo, ker sem nekaj zaprknil Minecraft in zato je eno po nesreč imal drugo verzijo in je bolj novejša. Ampak je čist napačna, sploh ti zombi niso zbijali lajpa pa to. Zdaj pa mi vas v taki ta pravi verziji ne dela, ker je iz novejša verzija, da nam lahko spet igral. Tako da, gremo zdaj mi lepo naprej biti še tega pozadnega tipa, da se gleda lajpa, da se gleda boost. In zdaj bom revival. Idmarja? Jaka pa? Poglejte si tudi malo njegov kanal, LordGamer111. Poglejte si njegov kanal, lajkite videe, subscribite kanal. Zdaj pa... Ja, pa lahko objavim Minecraft na svete, kjer vam povem na svete od Minecrafta, ker jaz jih ful vem in imam tudi knjigo in bom tako lahko dosti pomagal. Če hočete, seveda. Nimam treba, lajkite ta video, drugače pa če pa hočete kaj od tega naštetega, kar sem zdaj povedal, pa napišite od komentarja raj. Ker, če vam ni všeč in pol ne lajkate videa, pol je to slabo, a veste. Tako da, lajkite video, se subscribite, če še niste. Drugače pa če pa hočete, ne vem, Minecraft na svete ali pa, ne vem, pa pa... Vide, napište pod komentarje, če hočete kaj odnaštiti ga. Ok, zdaj imam jaz to nekaj od Batmana, ne vem kaj je to. To je... To je za meta, to so kaj šurike, a ne? To so šurike. Šurike, rok, jaz imam svetlo legendari šurike. Ok. Jaz imam že 10 šurik Batmanovih. Pa še nek grappler je. Sam ne vem, če ga bom najdu, veš, to je problem. Jaz tako zdaj itak ne smem tako igrat, tako da... Ja, ne bo to video. Zdaj bojo. One dva nekaj pojuhu bo gledata za Call of Duty, da bo video še boljši, kaj... V video, če igrate Black Ops 3, boste videli tudi par namigov, kako zombi dobiti tudi na stvari. In zdaj one dva ište, da pač, ka nikaj nisem še ne vedel, so in kol. Oj, oj, rokon je kvar. Zdaj kvaj, set me, ten of the block. Kaj sem spak šel na block? Kaj res? Tu je ta sreda, ne? Čekaj. To prvi, ja. Kaj je to? Kaj je to? A ja, to so te Batmanove stvari. O, to niso šurike, to je kakor neka bast, da stopiš gor. Jaz so damage dobila. Kaj? Šeti. Niso imel šeč, ampak jih bom imel, kaj ena misija je za te stvari. Ta misija je mogoče ne dela. Jaz sem že naredil, pa mi je nekaj. A je tole heavy sniper? Jaz sem fan heavy sniper. Čeprav bolj tam je odpušen. Ti probi ne. Neč ne probi. Te noro, prosim. Hm.
hitro. Zona je dolga. Če ste šli kaj v odzadju, to jih naredite v bistvu. Big shield. Ok, prejšnja igra se umrla, to je pa ta Batman City, kam imaš ta njegov glider, pa njegov... Batman. Ja, v bistvu je nekaj ostaknjava. To je sam en klipček, da boste vedeli, kako je ta Gotman City. City. Ali ja, jaz poglažem. Ok, tlele se mi je en tipček poteka. Treba ga bo ubit, ni druge. Držvali je... Vsi je, kad umremo in njegov čas je zdaj lepši. Bok je, bok je sem zelo. Ubu. Še en je, gremo še njega ubit. Janik, tri ljudje, kaj ti gledaš, so sami v nekaj. O, legalno, ne bo je Batman znak. Batman! Jaka je crknil. Ej, s tem lahko živim. Vse bom ga rešil, sem da najdem. O, legalno. Vse. Ok, to je vse za to.